V sredo se s tekmo proti Olimpiji tudi uradno vračamo na zelenice prve lige Telemach. Zadnja zmaga na pripravljalni tekmi proti Šturmu je zagotovo dobra popotnica pred gostovanjem v Ljubljani. Z nekega mentalnega vidika je sigurno pomembna, ampak mi smo se vseeno dobro pripravljali. Tako je trener parkrat ponovil, v sredo se štejejo točke, tako da vse dobre stvari ali slabe iz priprav se lahko na nek način padejo v vodo ali pa pozabijo. Tako da v sredo se začnejo zbirati točke in takrat gre za res. Definitivno je z vidika samozavesti izjemno pomembna. Čeprav, kot sem že pred tekmo povedal, ta tekma še ne prinaša točk, ni ključnega pomena z vidika rezultata, ampak bolj zahtev, ki si jih želimo. Ampak vsekakor bo pomagalo predvsem fantom, da še bolj verjamejo v to, kar delamo. Je bila podoba Črno-beli že takšna, kot bi si želeli? Definitivno so stvari vedno bliže temu, kar si želimo, ampak možnosti za napredek so še vedno, oziroma vedno bodo. Ne zaustavljamo se pri tem, vedno želimo več, želimo biti boljši. Tega se tudi fant je zavedal in ne sme nazaj ta zmaga nekaj tudi ponesti, na koncu je to pripravljalna tekma. Je pa neko dobro vodilo, da so smernice ok in pa da na tem nadgrajujemo. Mislim, da so priprave bile zelo pozitivne. Dobro smo se pripravili fizično, sprejeli smo za tebe, mislim, da kar hitro, ni tak lahko v enem mesecu, mesecu pa pol sprejeti dosti novih za tebe, ampak mislim, da smo se dobro prilagodili, da smo na treningih hitro sprejemali stvari, na tekmah pa tudi postopoma dodajali v našo igro te nove stvari in mislim, da je vse skupaj zelo pozitivno. Novi igralci so se dobro privadili na slačilnico, na vzdušje v ekipi, tako da lahko s pozitivnimi mislimi gledamo v prvo kolo. V sredo nas čaka gostovanje v Ljubljani, tako pri nas kot v taboru Olimpije je bilo po zimi kar nekaj sprememb. Tekma, ki bo dala, mislim, ki je kar precej negotova. Olimpija se je precej spremenila, veliko sprememb v igralskem kadru. Tudi pri nas spremembe predvsem v strokovnem štabu in pa tudi nekaj sprememb v igralskem kadru. Tako da kar obe ekipi smo neke neznanke verjetno v tem trenutku. Vsekakor pa Olimpija ima kvaliteto, tako kot vedno in igra pred svojimi navijači, ampak mi gremo v Ljubljano po pozitiven rezultat. Ja, težko reči, oni so menjali dosti ekipo. Ne vem točno, kak bo delovali kot ekipa, ko se menjaš toliko igralcev, jih ni lahko analizirati, niti še nismo imeli zdaj analize, imamo še to danes in pa jutri, ampak ja, bomo videli, sigurno imajo dosti kvalitete individualne, mi se bomo pa morali na to prilagoditi in pa odigrati eno dobro tekmo in upati na tri točke. Kje bomo iskali priložnosti za zmago? Pa mi vemo, kaj želimo v igri, mi vemo, kako moramo zgledati, moramo biti kompaktni, ne smemo jim puščati dosti priložnosti, biti konkretnih priložnostih, drugače pa tako pravim, danes jutri imamo še čas za zadnjo analizo in takrat bomo mislim, da lahko dokončno povedali, kako bomo mogli zgledati na igrišču. Mi od svojih zahtev ne bomo odstopali, torej želimo biti agresivni, želimo biti dominantni, ampak seveda je veliko odvisno tudi v nasprotnika, koliko nam bo dovolil, koliko nas bo on prisilil, da se bomo mi branili. Je pa vsekakor želja, da imamo vedno čim večjo kontrolo na tekmo. Pred tekmo v Ljubljani večjih težav s poškodbami ni. Fantje so zdravi, ekipa bo praktično v celoti na razpolago, razen seveda Matko ni v stanju, da bi lahko normalno treniral in seveda posledično igral. Vrača se pa tudi Žiga Škofle, ki že trenira z ekipo, ampak še pred dve tekmi ne bo v kadru. Srečanje v Stožicah bo v sredo ob 17.30.